Miloš Rus, delitev točk na koncu, verjetno malce grenkega preokusa. Ja, videli ste, da smo si celo tekmo na vso moč želeli te zmage. Resnično smo v izredno težkih pogojih, ne toliko zaradi mraza, kot zaradi zmrznjenega igrišča, delali na tem, da bi strli odpor nasprotnika, ki je očitno prišel v Celje z namenom, da tekme ne izgubi. Imeli neprimerno več strelov na vrata v okvir gola, bili čvrsti, odločni v dvobojih, si ustvarili nekaj pol priložnosti, nekaj izrazitih priložnosti, ki jih žal nismo izkoristili in seveda, če jih ne izkoristiš, lahko tudi tekmo zgubiš. Mi danes nasprotniku nismo omogočili niti tega, da bi tudi iz tega odprtega prostora prihajal v kakšne izgledne priložnosti, praktično smo jih popolnoma onemogočili, ampak še enkrat, v drugem polčasu mogoče tudi malce še enkrat na račun pogojev, kjer je v odločilnih trenutkih igrišče onemogočilo, bodi si da igralcu spodrsnilo, bodi si da se od praktično ledenega igrišča žoga nepravilno odbila, da nismo v tistih priložnostih, ki bi mogoče bile zrele za to, da bi resnično danes dosegli te tri točke, nismo uspeli, ampak še enkrat. Pomembno pa je to, da smo na kljub vsemu, kar se je dogajalo pretekli teden, pokazali še enkrat pravi karakter, ki ga zdaj kažemo že kakšne dva meseca, da ne obupamo, da igramo do konca in da poskušamo na vsaki tekmi iztržiti največ, kar je mogoče. Dobro formo boste zdaj poizkusili prikazati tudi v Zavrču, kjer lahko veliko pridobite, čaka vas kar težko gostovanje. Ja, Zavrč je v zgodnji polovici razpredelnice, tik pod vrhom. V zadnjem kolu, torej v današnjem kolu, je premagal Maribor v Mariboru, zagotovo je favorit, vendar še enkrat mi s takšnim karakterjem, s takšnim načinom gremo v Zavrč, da odigramo čim boljšo tekmo in da seveda v tej tekmi, kjer bo Zavrč ravno tako poskušal igrati, ugotovimo, kdo je v tem trenutku boljši. Luka Elsner, na koncu v tem mrzlem vremenu delitev točk, kako ste videli to tekmo? Mi moramo biti zadovoljni s točko, prvo zato, ker smo prekinili en zelo negativen niz treh zaporednih porazov in točka v Celju proti razigrani ekipi iz Celja je to vsekakor za nas en korak spet v pravo smer. Seveda, če vzamemo dejstvo, da v drugem polčasu so Celjani izredno močno pritisnjeni na našo stran, mi nismo ustrezno reagirali, bili dokaj nenevarni in se predvsem branili, je to seveda še dodatno potrditev, da je pika za nas kar pomembna. Z menjavami ste poizkusili najti razigranega igralca, kljub temu se torej mreža potem ni zatresla. Bolje so bile menjave mišljene kot umiritev malce stanja paničnega, katerega smo se spravili skozi ta drugi polčas. V neki meri nam je tudi uspelo in je bila ta želja, da to malo piko, ki jo imamo, zadržimo, ker sem mnenja, da proti koncu tekme nismo imeli več pogojev, da bi na kakršenkoli način ogrožali celjska vrata. Kako zdaj v zadnjo tekmo, verjetno si želite s pozitivnim rezultatom zaključiti ta prvi del sezone? Ja, seveda ne moramo razmišljati drugače, kot da premagamo Triglav doma. Prvo, da bi zaključili na pozitivno noto, ampak predvsem, da bi vzeli tri pike, ki jih že dolgo nismo in krvavo jih potrebujemo, tako da bo priprava na to tekmo ustrezna temu dejstvu.